Prihaja iz Inštituta za slovensko izseljenstvo in migracije, ZRC SAZU. Zaposlen je pa tudi deloma na FHŠ Univerze na Primorskem. V bistvu na obeh institucijah, pozdravljeni vsi skupaj. Ko sem se lotil priprave in prijave referata, sem načrtoval in sem tudi dal naslov Moč družine, Černe v dolgem 19. stoletju. Potem, ko sem se lotil pisanja, sem videl, da bo to stoletje bolj kratko, ker preprosto nimamo časa, da bi vse to celotno trajektorijo Černetov od začetka 19. stoletja pa do prve svetovne vojne obdelali, zato sem se osredotočil na eno osebo, o kateri bo tekla beseda v referatu. Torej, kot smo slišali že prej kolega Panjeka, je družina Črne že tradicionalno uživala položaj vaške elite, ampak v 19. stoletju je ta položaj še okrepila. In s tem, ko sta njena člana, morda zdaj tukaj ni prav dobro videti, tukaj gre za družinsko drevo, ki ga je izdelal župnik Matija Sila, ki je bil tomajski župnik konec 19. začetku 20. stoletja. Torej gre pa za Jakoba Černeta, ki postane stolni kanonik, in Antona Černeta, se pravi Anton Černe kot sin župana v času ilirskih provinc in Jakob Černe, ki si pribori pomembno funkcijo v kontekstu cerkvene uprave, se torej družina že nekako pozicionira, lahko bi rekli, v regionalno pomembno družbeno smetano. Seveda do pomembnih povezav družine s širšim svetom je, kot smo že slišali, prihajalo že prej v času novega veka, ampak z družbenimi in političnimi spremembami 19. stoletja so te povezave postajale bolj izrazite. In usmeritev navzven je sovpadala z rastočo socialno diferenciacijo na podeželju, ki prav tako ni bila nov pojav, a po krizi kapitalističnega gospodarjenja v drugi polovici, zlasti pa v 70. letih 19. stoletja, je postajala bolj občutena. Torej, v prispevku se ukvarjam z vprašanjem trditve elitnega položaja družine skozi 19. stoletje. Posebno pozornost tukaj namenjam županu in kasneje deželnemu in državnemu poslancu Antonu Černetu. Njegova pot vrhu je sicer še vedno korenilna v vaški skupnosti, ampak se je od nje odlepila in to pot bom prikazal s pomočjo oporok, kupoprodajnih pogodb, notarskih listin, zaznamkov iz župnijskih knjig in družinskih dreves na nazadnje. S pomočjo časopisnega gradiva pa bom pokazal, da je Črne postal neke vrste tujec v lastnem domu. Skušal bom odgovoriti na vprašanja, kako je Črnetovo poslovanje vplivalo na njegovo vlogo v lokalni skupnosti in v kakšnem razmerju je bilo z njegovim družbenim sponom in ugledom. Pomudil se bom pri vprašanju, ali je bila rast njegovega premoženja povezana s političnimi funkcijami, ki jih je opravljal, nazadnje pa bom skušal problematizirati razmerje med njegovim političnim delom in položajem, ki ga je zasedal v skupnosti. Skušal bom razviti tezo, da protest Kraševcev proti njegovemu ravnanju na političnem parketu ni bil zgolj sad njegovega političnega pragmatizma in domnevne zatajitve narodnih interesov, temveč je imel globlje korenine v socialnih razmerjih v vaški skupnosti in širše. Čas je torej, da spoznamo, kako je Anton Černe utemeljil svoj vpliv in kako je neslavno zaključil. Torej, Anton Černe se je rodil 1813 očetu Marku Černetu, kot sem že povedal, županu v času ilirskih provinc, pa tudi kasneje pod avstrijsko pravo med letoma 1826 in 1839. Komaj 19-leten se je poročil z 8 let starejšo Marijo Renčel, hčerjo mačehe,
torej Markove žene, ne žerenčelj. In od otrok, ki sta se jima v zakonu rodili, so otroštvo preživele 4 hčere. Za njegovo šolanje je po vsej verjetnosti poskrbel stric Jakob, sicer tržaški stolni kanonik, kot sem že omenil, ki je Antona v oporoki omenil kot soupravljalca štipendijskega sklada, ki ga je Jakob oblikoval z izjemnim premoženjem, ki si ga je uspel priboriti, ampak o tem zdaj ne bomo. O Antonovi izobraževalni poti žal nimamo dokumentov, obstojijo pa indici, ki kažejo na to, da je temeljito poznal nemščino in tudi italijanščino, znana naj bi mu bila tudi latinščina, medtem ko knjižne slovenščine ni bil vešč, in to so mu kasneje politični nasprotniki tudi očitali, ker so negodovali nad njegovo ferdirbano krajinsko špraho. Antonu sta bila torej politični in socialni kapital položena v zibko, v dobršni meri pa je prek strica Jakoba vsrkal tudi kulturni kapital, ki mu je pomagal osvojiti potrebna znanja za vzpon v avstrijsko izbrano družbo. Kar je očitno še potreboval, da bi se lahko gibal v krogih, recimo temu regionalne elite, je bila ekonomska moč oziroma ekonomski kapital. Kot sem spoznal na podlagi oporoke njegovega očeta, premoženja najbrž ni podedoval, ta oporoka ni bila posebej razkošna in je za glavnega dediča določila sina Janeza, ki se je poročil v drugo ugledno družino. Očetov cilj je bil torej očitno utrjevanje vaških zavezništev in po tej poti utrjevanje moči v vasi. Anton pa se je uspel povspet na zavidljivo gmotno raven, najbrž zahvaljujoč tudi funkcijam, ki jih je opravljal. Tukaj nimamo neposrednih dokazov, da je Černetova politična pot res mu pomagala do takega premoženja, ampak glede na to, da je bila tako dolga praktično od leta 1839, ko prvič postane župan, do 1876, ko preneha s funkcijo deželnega poslanca, lahko utemeljeno sklepamo, da mu je nudila odskočno desko pri oplajanju premoženja. Poleg tega je segala v pomembna mesta avstrijske politike, torej v državni in deželni zbor, kar mu je nudilo odlična izhodišča za krepitev položaja, tudi ekonomsko. In o njegovem ekonomskem statusu zgovorno pričajo oporoka, kjer lahko zasledimo, kako bogato dediščino je namenil svojim hčeram, poročne pogodbe hčera, ki beležijo izjemno bogate dote. Poleg tega njegovo imovitost dokumentira tudi kopica kupoprodajnih pogodb, v katerih Črne skoraj da brez izjeme nastopa kot kupec. O položaju govori tudi dejstvo, da je zlasti od 60. do 80. let 19. stoletja nastopal kot posojevalec denarja. Hkrati je bil to čas, ko so letine postajale slabše, z vstopom ruskega in ameriškega žita je nastopila gospodarska kriza. Ob avstrijski zakonodaji, ki je podeželje visoko obdavčila, so se pri njem zadolževali mnogi krašovci, največ domačini Tomajci. Posojenja denarja se je Anton Černe lotil že v 40. letih, torej v svoji mladosti, ko je opravljal funkcijo župana. Ampak teda je šlo večinoma za posamezne primere, ni šlo za obsežne dolgove, ki se pojavijo kasneje. Leta 1866 je teh terjatev že več, tako da v njegovi tabeli lahko zasledimo 69 oseb od teh kar 21 domačinov Tomajcev. 1887 je bilo dolžnikov že 93, med njimi 28 Tomajcev, celokupni dolg domačinov se je z 2262 goldinarjev leta 1866 povzpel na 3619 goldinarjev 1887. Podatki o zadolžitvi torej pričajo o trendu rastočega zadolževanja in tukaj bi se seveda lahko sklepali, da so bili kmetje, pač, kot smo prej slišali, da so si posojali denar tudi zaradi svoje podjetnosti, ampak tukaj se je izkazalo,
da tega dolga veliko krat niso mogli vrniti in je potem Černe poskrbel za sodno izvršbo in pošiljal zahtevke in ko to ni šlo in veliko primerih ni šlo, jim je zasegel ozemlja, zemljišča, posesti, do katerih je imel zastavno pravico. Tako da Črne je postajal med Kraševci nepriljubljen, kar kaže tudi govorice, ki sicer ne odslikujejo dejanske preteklosti, so pa pomemben pokazatelj mnenja skupnosti o nekom. O Črnetu je med drugim krožil glas, da je v parlamentu razpredal o rodovitnosti kraške zemlje in ne bi tako pripomogel k višjim davkom. To po vsej verjetnosti ni bilo res, saj povzetki njegovih govorov v časopisju pričajo nasprotnem. Namreč o poudarjenju revnosti kraških tal, siromašnosti. Prvič je bil državni zbor Črne izvoljen 1848, ko so v Avstriji volilno pravico na podlagi začasne ustave imeli vsi samostojni moški, tisti, torej, ki niso bili v služečem razmerju in so lahko volili predstavniki vseh slojev. Tedaj se je Črne zavzemal za odpravo podložništva brez odškodnin. Potem je bil 1861 v okviru kurialnega sistema izvoljen v deželni zbor, nato pa prek deželnega zbora še v državnega. Zaradi zavzemanja za pravice do javne rabe slovenščine je bil, kot beležijo novice, deležen pohval tudi z Goriškega, odkoder so mu volivci v zahvalo poslali posebno spomenico. A vendar, njegov sloves 1867, ko je bil ponovno izvoljen, se je sicer zdel neomajen, ampak ta ponovna izvolitev se je izkazala za zenit njegove politične kariere in je v sebi že skrivala kao neslavnega propada. Čeprav je Črne večkrat glasoval proti vladnim odločitvam, se je nazadnje pridružil krogu vladnih podpornikov, tako imenovanih ustavovircev in se v razkolu med mladoslovenci in staroslovenci zbližal s taborom slednjih ter deloval v znamenju avstrijskega patriotizma. Josip Jurčič je negodoval nad možmi v Goriškem deželnem zboru, tudi nad Černetom, čez da so mlačni in čudni Slovenci, ki zaostajajo za svojim ljudstvom, v časopisu Soča pa so Černeta, ki je v govorih uporabljal bodi si nemščino ali italijanščino, označili za nemškutarskega lahona. Do dokončnega obračuna s Černetom je prišlo 1872, ko se je na Dunaju odločil podpreti začasni zakon o neposrednih volitvah v primeru, ko poslanec ne bi želel sprejeti mandata. S tem pa se je, po mnenju narodnjaških Slovencev, je deloval v smeri centralizma in torej proti narodnim interesom. Kraški volivci so se zato zbrali v sežanski gostilni in mu izrekli nezaupnico. To nezaupnico je podpisalo 51 prisotnih. Na to nezaupnico je Črne precej nespretno odgovoril v kratki brošuri, v kateri se je med drugim norčeval iz piscev, češ da gre za ljudi, politike in novinarje, ki imajo več praznega trebuha, kakor je v žepu kruha. Da bi pomiril strasti in pridobil podporo, je Črne v Sežani sklical shod, ki se ga je utelježilo več kot 400 ljudi. Ampak kaj se je zgodilo, ti ljudje so se večinoma izrekli proti poslancu. Nezaupnico so pa potem podpisali še v, oziroma je potrdili v županstvih po Goriška. Kako si torej razlagati preobrat v odnosu do Črneta? Je šlo za neprilagojenost časom, ko so se prek taborov širile ideje zedinjene Slovenije ali pa preprosto za vse očitnejši razkorak med ljudstvom in njegovimi političnimi predstavniki. Kljub temu, da so protest organizirali volivci, ki jih je bilo glede na kurialni sistem malo, se je politizacija vseeno širila in izvoljeni so želeli imeti ljudsko mnenje na svoji strani. Slednje je postajalo do Černeta vse bolj odklonilno, sklepamo lahko, da tudi zaradi tega, ker je zaračunaval obresti od dolgov in nazadnje rubil posestvi. Dejstvo, da je raje tudi v družini uporabljal nemščino kot slovenščino, je le prililo olja na ogenj in utrjevalo občutek tujosti, se je nakazovalo, da se je gibal v socialnih krogih, ki z domačini niso imeli veliko skupnega. S politizacijo prostora je socialni prepad hkrati postajal tudi nacionalni.
Če tudi ni mogoče postaviti preprostega enačaja, je dejstvo, da so imetniki kapitala bili večinoma tujci, mržnje do premožnih slojev je torej to postavljalo ob bok nezaupanju tujcem. Černetovo odtujitev od izvornega sveta ponazarjajo besede zapisane v Soči, sicer glasilu njegovih političnih nasprotnikov, da se kraški poslanec bolje počuti na Dunaju ali v Pešti. S ciničnim odnosom do lokalne stvarnosti, izkazanim v brošuri Piscem nezaupnosti, pa si domačnosti seveda ni mogel prislužiti in ne obnoviti. Černetov primer torej kaže na to, kako kompleksne dinamike so se skrivale za dozdevno preprostimi ločnicami po nacionalno-političnih linijah in nakazuje na potrebo po temeljitejšem raziskovanju gospodarsko-socialnih vzgibov za političnimi dejavnostmi. Tako, s tem zaključujem.